V četrtem kamado keramičnem grilu pa pečemo kruh, kaj ne? Domači kruh. Ja, tako, normalno zamesen kruh, ta je iz kvasam, kilo moke, kilo pa pol skor pride kruha in isto probamo, pečemo na 200 stopin. Vidi se, da je to domač kruh, bomo tudi pokazali. Lahko malo poskukamo notri, ne smemo preveč verjetno, ampak toliko malo, da kamera pokuka notri. Wow, še malo pa bo pečen. Hitro zakrijemo, da ne zmotimo kruha, še malo, torej koliko časa pa je potrebno? Približno gledam, da je 40 minut, potem se pa kontrolira skorja. Lepo kontroliraš, koliko je trda, koliko je barva in se vidiš, da je potem je pečena. Skrbeti je treba, sam tukaj imam upozarjanje, da imam dve plošče, en na drugem, to se pravi dve polovičke in celo kot za pico, zato da je od spode ni preveč vročine, ampak da prije tudi ista vročina do zgore. Tako da je tok. Smo že probali, da je to v redu in danes četrt hlebec, kaj pečemo. Torej, evo, veliko izkušenj imajo v vrtnem centru Gašperlin, ki jih z veseljem delijo z vami, kako pripraviti odlične jedi v kamado keramičnih grilih. Če vam karkoli vas zanima, želite poizvedeti, pridite, vprašajte za prodajalca, ki vam bo z veseljem svetoval, da boste tudi vi sami spekli tak odličen kruh, mogoče zorjeno govedino ali pa pico na domačem vrtu.